Dobar dan. V soboto bomo praznovali drugo obletnico mandata 15. slovenske vlade, ki jo vodi dr. Robert Golob. Danes je vlada sprejela odločitev, da prizna državo Palestino kot neodvisno in suvereno državo v mejah, ki jih določa resolucija Združenih narodov, govorimo o mejah 1967 oziroma v mejah, ki bi jih vpletene strani dogovorile v bodočem mirovnem sporazumu. Ta odločitev ima eno sporočilo. Sporočilo obem stranem, da želimo čim prejšnje in takojšnje prekinitev spopadov in da želimo čim prejšnje, takojšnjo in brezpogojno izpustitev talcev. Gašper Ljubej se je že prijavil v besedi Al Jazeera. To sporočilo priznanja ni usmerjeno proti nikomor, niti proti državi Izrael. To je sporočilo miru. Verjamemo, da je danes nastopil trenutek, ko moramo vsi, cel svet, delovati samo v eni smeri. V smeri, ki prinaša trajni mir na Bližnjem vzhodu. In to je v smeri dveh držav. Pričakujem, da bodo v naslednjih mesecih ne samo zahodne države priznale pravico palestinskemu narodu do samoodločbe in palestinsko državo, ampak da bodo tudi arabske države priznale pravico Izraelu do obstoja, ker je edina pot do miru pot dveh držav.